ko sva zgodaj v mali kurah, še gorki od stanca tepaje iskali svoje samosti. Svojih zagledali, kako se ljubite v oski ljubni med zidom in posteljo. Sprijeti, zavozdani se za živalski ljubi brez glavo kot ali po vtoru. Pričekljivi slavstvo in bolečino v nekaj čas. Od brezoblične kipe je tekla sina. Malo nam je bilo nerodno. Neslišno smo ostali v mali kurah in po prstih zapustili sobo. V kuhinji smo sedi na tla, potiho, le s šepetajočimi pogledi, ki so stavili kavo in prižgali cigareti. Zdaj pa mi posumnem nelagodnim oči čakala, da opravila, se razdružila, razdružita, uredita, zlezeta iz luknje in stopita vsaka v svoje posobe. Izmenično se dvigala, obračala, peščenicom njunih malih kur, neskončno kur med nami. Ustrajala, le tako trajala, v neznosnem miru malih kur, v kapljanju časa, gubanju tišine. Stražiš nerazdružljivi samosti, smo nezdružljivi v večnosti. Ironično smejala,
na računu te narativnosti ćeš kako sve spoštovanje imati, treba imati kozija. Ali u bistvu, ne sad da to ne čuti, jer je to ista značinost, ki ću te dobiti, a je sve meni, da je te tudi najbolj in najprej padla v oči, se mi pa zdi, da je seveda ta narativnost mogoče tudi nekih stvari drugačno, nekih narativnih političnih govoric, ki so se v preteklem desetletju ali pa malo več pojavljali tudi v slovenskem prostoru. Zdi se mi, da ta narativnost prijani redkeje osredotočena na sam dogodek, ki je formul informativ špejezo, ki sem enako se mi vidi, da dramaturgija teh animativskih ne izhaja iz neke postavljene intervencije lirskega subjekta, recimo na način, kot sem jih opustil, to zupano, pa tudi to kot nekaj perat. In to mi pravzaprav daje nek občutek večje razpršenosti te naracije. Vrlo tega bi se težko rečil, da je to seveda se zdi nekaj veliki rekord. Celo v tem smislu, kot na nek način je pri izhodu in po veliko zgodbo, da znamo, če znamo, da je tudi referenci pri zupan novinarski mediji, ki je glavno ta močna pozicija subjekta in je povezana z njim tudi organizacijo, je seveda zelo dominantna. Po drugi strani se mi zdi, da Lirikalni blog zdi nekako vremenski subjekt, da se zdi zelo uvijek, pa če rečemo. Se mi prijavi blog zdi vseeno predvsem najmarkina, če se pravi, da je nas politički ljudi za Jakobu. In iz tega bi tukaj vendar tudi predvsem manj zmerčana, tudi celotno govori se seveda teoretski bi vendar manj zmerčana, ko bi se to geotelikeci dela. Kar zadeva za ta eksplicitno družbena refleksivnost, ker sem rekel, da je redko eksplicitno izpostavljena, ampak to ne pomeni seveda, da ni nikoli. Najdemo seveda tistih pesmi, ki so skoraj da brez izjeme naravnane kot kritika centrizma. Meni osebno so pač te pesmi, nekatere zdi bolj, pač tudi pa za malce manj uspešne. Najbolj počilo osebno se mi zdi pesem ženska, ki je nekaj zgolj kot nekakšen film ženski, ampak ki me je nekako pritegnila ravno z inverzijo mizalno predo, ki na nek način je postavljeno potem kot izziv moškemu svetu, s tem, ko moškemu svetu ponuja izbiro sprejeti nazaj rečno in odbiti pač. Ne vem, kako bi to rekel, postati ženska, sprejeti svoje žensko sebe in ko. Manj so me recimo pripričali, so me recimo pripričali pesmi na sredni vlad, ali pa pesmi srce spol, so pripravljali, da se mi mogoče s njim zredni, mogoče mečkino preveč nemenični. No, tudi kada za carjenje družbe ni eksplicitno, se strinjam s tem, kar je v svojih kritiki napisal Goran Vrhela, da pa vendar je ta zbirka nenehno odsela neke patriarhalne koncepte, tudi zdaj citiram prvo to zbirko kritiko, patriarhalne koncepte, ki določajo koga ljudi, koga ne, na kak način